Dober dan in pozdravljen. Tokrat sem se udeležil maratona Franja, ki mu pravijo tudi največji praznik kolesarstva v Sloveniji, vsaj za nas rekreativce. Start in cilj sta v Ljubljani v BTC-ju. Trasa nas vodi čez Brezovico, kjer je vmesni sprint, nato pa skozi Vrhniko, kjer se začne prvi klanec na dirki. Ta je dolg dobrih 5 km in je precej položen, saj ima povprečen naklon približno 3,5%. Nato se cesta počasi vzpenja skozi Logatec in Kalce vse do Godoviča, kjer nas čaka dolg in lep spust proti Idriji. Od tam naprej je večinoma teren raven vse do Cerknega, kjer se začne prvi spon na dirki, spon na Kladje. Spon je dolg dobrih 6 km in ima povprečen naklon 7%. To je tudi zadnji spon na dirki, od tukaj naprej je teren večinoma precej položen. S Kladja se spustimo do Trebije, ki označuje začetek lepe Poljanske doline. Mimo Gorenje vasi nas Poljanska dolina po malce valovitem terenu vodi vse do Škofje Loke. Tam se zmeraj zbere ogromno navijačev in vzdušje je res odlično. Pri Zbiljah nato prečkamo reko Savo in pot nas pelje naprej proti Vodicam. Tam zavijamo desno proti Gameljnam, kjer nas za malce dodatne nervoze pričaka še kratek makadamski odsek. Kmalu nato pa se že vrnemo v Ljubljano. Čez Dunajsko cesto nas trasa pripelje še do Šmartinske ceste, nato pa se vrnemo na cilj v BTC. Celotna trasa je dolga 156 km in ima približno 1200 metrov višinske razlike. Letos je potekala že 45. izvedba tega maratona. Skozi celoten vikend se je dogodkov udeležilo okoli 7000 kolesarjev. Na najdaljši preizkušnji, ki sem jo vozil tudi sam, je bilo po rezultatih sodeč nekaj več kot 1000 kolesarjev. Start maratona Franja je razdeljen po boksih. V prvem so VIP, drugi boks je rezerviran za prvih 100 iz lanske izvedbe, tretji boks za kolesarje z licencami, četrti za mesta od 100 do 200 iz lanske izvedbe in peti nato za vse ostale. Sam sem bil letos v boksu za licence, ampak ker nisem prišel dovolj zgodaj v boks, je bil ta že precej poln in to je pomenilo, da bom po Ljubljani predvsem lovil glavnino. Načeloma velja, da se je tudi na teh množičnih dirkah bolj varno voziti v ospredju, saj tako precej zmanjšaš možnost, da si udeležen v kakšnem neljubem dogodku. Franja ima že tradicionalno veliko padcev in letos ni bila nobena izjema. Tako je bila moja naloga v prvem delu dirke predvsem ta, da se prebijem čim bolj naprej. To pa je pomenilo, da sem na začetku dirke veliko časa preživel izven idealnega zavetrja. Vse to pa lažje reči kot storiti. Do Tržaške ceste mi je uspelo priti precej blizu ospredja, nato pa se je vse skupaj zabilo. Ves čas je treba biti pozoren, saj je skozi Ljubljano kar nekaj prometnih otokov, poleg tega pa se vsakih nekaj minut začnejo še nerazumljiva zaviranja. Ta del dirke je bil res stresen. Pri enem od takšnih zaviranj je bilo zelo blizu. Vožnja v skupini je precej specifična, saj če vidiš, da se pred tabo nekaj dogaja, ne smeš kar pohoditi zavore na polno, ker tako zadaj narediš še večjo štalo. Vidno moraš najti kompromis med zaviranjem in tekočo vožnjo. Na teh množičnih dogodkih je to še toliko bolj pomembno, saj je prisotnih veliko kolesarjev, ki se v takšnih skupinah enostavno niso vajeni voziti. To pa je hitro izcep za padce. Na nekaterih delih sem poskušal pridobiti nekaj pozicij in se prebiti naprej. Ko sem končno pridobil nekaj metrov, pa se je spet začelo zaviranje in na drugi strani ceste so me hitro prehiteli drugi. Po drugi strani pa nočeš preveč tvegati in voziti brezglavo, zato sem se nekako zataknil vse do Vrhnike. Ves čas sem se premikal malo naprej in spet malo nazaj. Za nazaj pa vem, da bi moral po Ljubljani še nekoliko bolj pritisniti, da bi se že tam prebil v ospredje in bi bilo potem vse precej lažje. Dodatna težava je bila, da je bilo letos nekaj vetra, zato je bil tempo do Vrhnike malce bolj počasen. V primerjavi z lanskim letom je bil segment do Vrhnike počasnejši za 3 minute, kar najbrž tudi razlog za bolj strnjeno skupino.
Ponavadi se prva selekcija naredi na vrhniškem klancu in letos sem odločen, da ga poskusim prevoziti s prvo skupino. Na to bi bilo v teoriji vse nekoliko lažje, saj so dokladja običajno manjše skupine in je vožnja precej bolj varna. Ker se imel na vrhniki še vedno slabo pozicijo v skupini, je to pomenilo, da se bom moral kar potruditi, če želim do vrha ujeti prvo skupino, ne da bi pri tem šel povsem rdeče. Na klancu se skupina precej raztegne in če nimaš dobre pozicije, je razdalja do prvih še večja. Ko se je začel klanec, sem končno našel nekaj prostora za prehitevanje. Ker klanec ni zelo strm, se tukaj še vedno precej pozna za veterje, vendar ga med lovljenjem skupine nisem imel veliko. Veliko časa sem tako preživel na vetru, a sem se z relativno konstantnim tempom počasi približeval skupini. Ko sem jo ujel, mi je kar malce odleglo, saj sem se lahko proti vrhu v zavetrju nekoliko odpočil. Tukaj je prišlo že do druge, bolj tvegane situacije na dirki. V blagem levem ovinku me je skupina nekoliko stisnila ob rob in kolesar pred mano je zapeljal v položen betonski jarek. Ker je zmanjkalo prostora, sem tudi sam zapeljal vanj. Največja težava je bila, kako se pri tej hitrosti vrniti nazaj na cesto. Uspelo mi je, vendar sem moral tako močno udariti čez robnik, da sem še nekaj časa spremljal gume in preverjal, ali sem katero prebil. Velikokrat se zgodi kak neumen padec ravno takrat, ko poskušaš skočiti nazaj na cesto, zato me je tudi tam kar pošteno zaskrbelo. Na srečo se je vse skupaj dobro izteklo, moral pa sem se kar potruditi, da nisem zaostal za repom skupine. Smo že mimo Logatca in cesta se počasi spenja proti Godoviču. Tempo se je po vrhu vrhniškega klanca ponovno umiril, zato so nas začele dohitevati skupine od zadaj. Tako se je ponovno oblikovala velika glavnina in vse skupaj je postalo nekoliko bolj stresno. Najboljši niso imeli interesa vleči, saj ni bilo nobenih resnih pobegov. Mislim, da ste bila v tem delu v pobegu 2, vendar iskreno tega med dirko sploh nisem vedel. Kmalu pa se je zgodila nova situacija. Iz nekega popolnoma nerazumljivega razloga se je začelo zavirati in že trenutek kasneje je okoli mene začelo pokati. Imel sem kar veliko sreče, da nisem bil povsem v središču dogajanja in z nekaj manevri sem se uspel izogniti padcu. Seveda je hitro nastajala luknja do skupine spredaj in potrebnega je bilo kar nekaj napora, da sem ponovno priključil. Padec se je imel še nekaj časa v mislih in odločil sem se, da je dovolj vožnje zadaj. Čas je bil, da se prebijem nekoliko bolj v spredje. Na Godoviču nas je čakal dolg spust in želel sem imeti nekaj rezerve, zato sem ga hotel začeti čim bolj spredaj. To mi je tudi uspelo in že se je začela hitra vožnja proti Idriji. Street alone. Her head was down, face locked onto the phone. And I wished I'd had a number so I could be color unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go.
Tukaj se spust konča in vsi smo se malce odpočili in osvežili s hrano in pijačo. Kmalu na to smo že bili v Idriji. Pred skupino sta bila še zmeraj dva ubežnika. Ker sem video začel pripravljati takoj po dirki, takrat še tega nisem vedel, zato se njuna prednost tudi ne vidi na grafiki. Tempo je bil ponovno precej umirjen in vse je bilo mirno vse do Cerknega. Še zmeraj pa je bilo treba biti pazljiv in zbran, saj se v skupini hitro zgodi kaj nepričakovanega. Če primerjamo z lansko izvedbo maratona, smo do Cerknega potrebovali 10 minut več kot lani, pa sem takrat do tja prišel z drugo skupino. Nisem pozabil tudi na prehrano in hidracijo, kar je na takšnih dirkah zelo pomembno. Ciljal sem na približno 100 gramov ogljikovih hidratov na uro in 4 bidone vode. Na vrhu Kladja sem imel dogovorjeno tudi menjavo bidonov, da bi na ta način izgubil čim manj časa. Vedel sem, da na Kladje nimam prav nobenih možnosti, da bi ostal z najboljšim. Ciljal sem na čas okoli 21 do 22 minut, kar je 3 do 4 minute počasneje od najhitrejših. Tisti so res svoja kategorija. Načrt je bil, da prvo polovico klanca odpeljem nekoliko bolj rezervirano, približno okoli VTP-ja, da me vročina ne pobere prehitro. Če bi se počutil dobro, pa bi lahko v drugi polovici še nekoliko stopnjeval tempo. Ker se ni veliko dogajalo, je bilo precej pogovarjanja in ko smo prišli v Cerkno, sem ugotovil, da sem ponovno nekoliko zaspal in ostal precej preveč zadaj v skupini. Klanec se je začel in že na začetku se je imel skoraj pol minute zaostanka za najboljšim. Ampak nič hudega. Lotil sem se svojega tempa in počasi začel prehitevati kolesarje. Veliko jih na začetku pretirava, ker jih ponese vzdušje dirke. To napako sem v preteklosti že velikokrat storil tudi sam. Tokrat sem se klanca lotil precej bolj mirno in ni mi bilo žal, saj sem se počutil zelo dobro. Face locked onto the phone, and I wished I'd had a number so I could be color unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go. Ko sem ujel nekaj kolesarjev in manjših skupin, sem končno našel kolesarja, ki je vozil tempo, ki mi je ustrezal. Postavil sem se v zavetrje in na ta način nekoliko prihranil moči. Vlekel je kar nekaj časa, nato pa mi prepustil menjavo. Ko sem videl, da je za nama še skupina 3 ali 4 kolesarjev, sem želel prepustiti menjavo tudi komu drugemu, vendar so bili očitno vsi podobno utrujeni. Tako sem nadaljeval svoj tempo. Čez nekaj časa pa je menjavo vseeno prevzel kolesar iz kluba Izvir Vipava, ki je nato vlekel vse do vrha. Vozili smo odličen tempo in nisem imel razloga, da bi dodatno pospeševal, saj je bilo do konca še veliko kilometrov. Tik pod vrhom Kladja sem imel tudi menjavo bidonov. Leon, hvala še enkrat. Tam sem tudi za nekaj časa izgubil stik s svojo skupinico. Na vrh sem tako prišel sam, vzel še ponujen kozarec vode in se odpravil proti Poljanski dolini. Opazil sem, da se je na nekaj metrov za mano na spust podal tudi kolesar, ki je vlekel proti vrhu Kladja, zato sem nekoliko zmanjšal hitrost, da se ujameva in nadaljuje skupaj. Zavetrje se pri teh hitrostih zelo pozna in če sodelujeva, bo precej hitrejša. Na začetku spusta sta bila še 2 kratka makadamska odseka, zato je bilo treba biti tam nekoliko bolj previden. Ko sem videl, da je kolesar za mano v zavetrju, sem pospešil in kmalu se začela delati dobra menjava. Na poti sva pobrala še kolesarja iz Pogi tima, ki je bil prej z nama že na Kladju, in skupaj smo nadaljevali. Od zadaj nas je ujelo še nekaj kolesarjev, tako da je nastala že prav lepa skupinica.
Pohvaliti moram vse v skupini, saj smo zelo lepo sodelovali in vsak je dobro oddelal svojo menjavo. Na koncu spusta smo prispeli v Poljansko dolino. Nabralo se je že kar nekaj kolesarjev in skupina je postala precej velika. Večino časa smo lepo krožili, saj je bilo večini v interesu čim hitreje priti do cilja. Ker je bila skupina že precej številčna, je občasno prišlo tudi do kakšnega nesoglasja. Niso bili vsi pripravljeni prevzemati menjav, vendar smo na splošno zelo dobro sodelovali. Tako je pot skozi Poljansko dolino hitro minevala in postopno smo zmanjševali razliko do naslednje skupine. Kmalu je bila razlika le še nekaj 100 metrov in po nekaj močnih menjavah smo jih ujeli. Ko so se skupine združile, nas je bilo že ogromno, kar je skoraj neizbežno pomenilo, da tempo ne bo več posebej visok. Načeloma je vedno boljše biti v manjši skupini, ker imajo vsi interes sodelovati. V večji skupini začne več ljudi kalkulirati in raje ostane v zavetrju. Ampak tudi to je sestavni del dirkanja. Tukaj smo nekateri po neumnosti zavili na napačno stran krožnega prometa in naredili kar lep obvoz. Nato se je bilo treba previdno ponovno vključiti v hitro skupino in kolesar pred mano je tako močno pohodil zavore, da sem še komaj uspel zaustaviti. Oddahnil sem si, da sem preživel še eno nekoliko bolj tvegano situacijo in že smo bili v Škofji Loki. Kot vsako leto nas je tudi tokrat pričakala odlična kulisa navijačev. Zbralo se je veliko ljudi s transparenti in troblemi, zato je bilo vzdušje res vrhunsko. Ko smo prišli v Zbilje, se je en kolesar odločil malce povečati tempo in nihče ga ni spremljal. V tistem trenutku sem se počutil zelo dobro, zato sem se odločil, da skočim za njim. Ko sem prišel do njega, sem mu pomignil, naj mi sledi. Skupina naj ni zares lovila, vendar je ostajala približno 20 metrov za nama. Na naslednjem hupserju je kolesar popustil in ostal sem sam pred skupino. Nekaj časa sem vztrajal sam, nato pa sta do mene skočila še dva kolesarja iz skupine. Nekaj časa sem vlekel, nato pa predlagal, da začnemo krožiti in poskusimo ustvariti nekaj razlike do skupine. Sprva se mi nista zdela najbolj navdušena nad idejo, zato sem naslednje dve menjave poskusil še nekaj dodati. Skupina zadaj je bila že približno 50 metrov za nami, zato smo končno začeli lepo sodelovati in razlika se je začela povečevati. Mimogrede, ves čas sem mislil, da je eden od njiju Slovenec, zato sem mu večkrat nekaj govoril in razlagal, ne da bi sploh pomislil, da me ne razume. Ko pogledam nazaj, je to kar smešno, saj sta bila oba Poljaka. Ampak mislim, da smo se vseeno razumeli iz konteksta. Ko si ves čas v naporu in osredotočen na menjave, sploh ne pomisliš na take stvari. Kakorkoli, na koncu to ni bilo pomembno, saj smo odlično sodelovali. Res pohvala obema, delala sta res dobre menjave. Čas je hitro mineval in že smo prišli do makadamskega odseka. Tukaj je precej manj stresno voziti v manjši skupini, saj lahko mirno izbereš svojo linijo in veš, da načeloma ne bo nenadnih napadov ali prerivanja. V prejšnjih letih sem bil tukaj vedno v večji skupini,
In vse skupaj se mi je zdelo precej bolj tvegano. V Gameljnah smo imeli že približno minuto in pol prednosti pred skupino zadaj, kar je bila tudi naša največja prednost. Čakal nas je še zadnji manjši hupser in tam smo pričakovano izgubili nekaj časa. Vozili smo enakomeren tempo, medtem ko se v večjih skupinah pogosto pojavijo napadi in se hitrost kar dobro poveča. Kljub temu smo imeli dovolj prednosti in že smo bili v Ljubljani. Še naprej smo lepo sodelovali, čeprav smo na dolgi Dunajski cesti za seboj v ozadju že videli skupino. Vsak je iz sebe iztisnil še zadnje atome moči in uspešno smo prišli do Šmartinske ceste, kjer je bilo jasno, da imamo dovolj prednosti. Ker smo bili tudi iz različnih starostnih kategorij, smo se dogovorili, da sprint nima posebnega smisla, zato smo se mirno prepeljali čez ciljno črto. Dirko sem tako končal na 39. mestu v absolutni konkurenci in na 25. mestu v kategoriji Master A, za čimer sem več kot zadovoljen. To dirko sem na koncu končal še precej boljše, kakor sem mislil, tako da sem bil res vesel, da se je vse poklopilo. Hvala, da si me spremljal na tej dirki, naroči se na ta moj kanal, da ne zamudiš naslednje dirke in se slišimo. Živ!